Iz dokumenta, ki je bil izdan 21. januarja 1966, je razvidno, da so bili komunisti zelo radodarni do svojih, saj je izvršni svet Skupščine Socialistične republike Slovenije zahteval 2 stanovanji za novo izvoljena predsednika in sekretarja Centralnega komiteja Zveze socialistične mladine Slovenije, Janeza Kocijančiča in Franca Roglja, medtem ko so bile volitve šele 4. in 5. marca 1966. Da bi kandidata sprejela visoka položaja, je bila pridobitev stanovanja očitno pogoj. Da bi tovariša, ki jo za ti 2 funkciji predlaga sekretarjat Centralnega komiteja Zveze socialistične mladine Slovenije, lahko sprejela in vršila te dolžnosti, nujno potrebujete stanovanje v Ljubljani, priča dokument. Saj je bil Kranj predaleč za Roglja in je oddaljenost onemogočala uspešno delovanje z funkcije za Kocijančiča, pa je bilo to že 2. dodeljeno stanovanje. Tovariš Kocijančič je trenutno zaposlen kot politični delavec na Centralnem komiteju Zveze socialistične mladine Jugoslavije in ima v Beogradu 3,5-sobno stanovanje, ki mu ga je dodelil Zvezni izvršni svet, beremo v dokumentu. Večina Slovencev Janeza Kocijančiča pozna kot večnega predsednika Olimpijskega komiteja Slovenije, a številni pozabljajo, da je Kocijančič hkrati tudi vselej desna roka Milana Kučana in, kot pravijo poznavalci, eden izmed hujših stricev iz ozadja, kateremu je pomembna le ena stvar – posel. Od mladih let je bil član komunistične partije, v 60. letih prejšnjega stoletja pa je prevzel funkcijo predsednika Centralnega komiteja Zveze komunistične mladine Slovenije in kmalu na to še funkcijo predsednika Centralnega komiteja mladine celotne Jugoslavije. Po odhodu v Beograd ga je na mestu vodje Zveze mladine Slovenije nasledil Milan Kučan, s katerim sta stkala prijateljstvo in politično zavezništvo, ki traja še danes. Ko je Kučan vodil Zvezo komunistov Slovenije, je bil Kocijančič član Zveznega centralnega komiteja. Kocijančič je tudi eden od ustanovnih članov Foruma 21, gospodarsko-tajkunskega združenja, pred katerega stavbo so nas pravkar grobo nadgnali. Kocijančič je bil tudi predsednik Smučarske zveze Slovenije, predsednik Smučarske zveze Jugoslavije, član predsedstva Mednarodne smučarske zveze in tudi njen podpredsednik. A Kocijančič je bil in je še veliko več kot to. Je eden od stricev iz ozadja.